Lepo zdrav, živijo, lepo sredo, ali kaj danes? Ja, sreda sem že pozabil, kaj je danes. Ja, malo je tako, leteče, pa človek pozabi. Ampak danes bo super. Z nami so Signe in pa Joker Out. Zdaj vem, da nas gleda, ker vsi že zvonijo. Slišite? Ja, Joker Out, ja, drage dame. Zdaj danes vem, da vas veliko gleda, ja. Tako da šolska mladina do 10 bomo konc, boste lahko šli še spat v miru, pa vse. Z mano sta Jure in Jan, lepo pozdravljena, živijo. Lep dober večer. Sta dobro? Super. Je, evo, to je to. Zadnje čase kar pestro, verjetno še sami sebe ne najdete, a ne? V večnem iskanju sami sebe smo. Zadnje čase je malo bolj na izi, ampak poletje je pa kar bilo, ja. Ja, poletje je pa bilo vsak teden, večkrat na teden, ne? Mislim, da smo imeli največ 4 ali 5 koncertov v enem tednu. V enem tednu? Ja. Aha. Oziroma, kaj, 50 v 6 mesecih? Ja. A je bilo ali kaj? Ja. S tem, da smo skrat še plato snemali in je bilo skozi preklapljanje. Ki jo lahko vidite, tukaj se bomo pa tudi predstavili. Ja. Skozi je bilo preklapljanje med snemanjem plate in koncerti, kar je bilo kar naporno. In pa ste rekli, zdaj gremo pa na dopust, zdaj si ga pa zaslužimo. Ja, mislim, planirali smo po križankah kolektiven dopust 3 tedne. Vsak je šel po svoje. No, mi dva smo šla skupaj. Ja, tudi ja. Z avtodomom v Nemčijo. Po nove inštrumente. Aha, Tudi, odlično. pa salje, no. Ja. Eno je bilo tako fajn na tem dopustu, da se pa kar ni več vrnil, a ne? Ja, Martin se ni več vrnil, ja. Ampak smo to že prevedali. Ste že rešili zadevo? Ja. Je že, ne? Ja, ja. No, Martin ostaja del benda, ampak ne več na koncertih, ker se ni mogoče videl o tem, da bo to lahko počel čez 10-20 let, da ne bo mogoče toliko srečen, imel željo vedno v tujini študirati. Tako da mu prvošmo, no, in ga spoštujemo. Absolutno, seveda. Ampak če bi bilo pa to zdaj nekje v kakšni Ameriki ali pa ZDA, pa jaz mislim, da se ne bi tako odločil, ne? Glede na popularnost, recimo, da bi bilo v Ameriki tako popularno, kot so v Sloveniji, a veš, ne? To bi pa pol bilo, ne? Težke odločitve so to. Ja, I'm an island boy. Sam na koncu ni nobenega denarja, ki bi odtehtal tvoje zdravje in vse. To je pa res. Danes bomo predpremierno pokazali en del čist novega spota za single Demoni, za video spot Demoni, ki izide 30. če se ne motim. 30.10. Ja. Ja. In danes boste videli nekaj izmed kolaž ali pa en izsek iz tega videospota. Ampak vse to še pride. Malo bomo še pogovorili se o novi plati, pa o videospotih in o koncertih, kjer bodo kje fanti. Tako da jaz upam, da ostanete z nami. Za začetek bomo pa Katrino si prevošili. Čist novo, trenutno še aktualno singlico. Zelo aktualno. Evo, to je to, dajmo pogledati. Zimzelena. To bo še ostala. Evo, tole je pa za Katrine, za Katke in tako dalje. Zadnja aktualna singlica do 30.10. Torej še par dni, pol pa pridejo ven Demoni, ki je, dobro, se bomo malo v Demonih pozneje pogovorili, zdaj še moramo predstaviti tale Katrino, no, ta spot, nismo ga še zavrteli na popcornu, tako da dajte malo povedati spotov. Je v bistvu nastal v zelo kratkem času, posneli smo ga v enem dnevu z Markom Pircem, s katerim smo sodelovali že pri zadnjih 4-5 spotih, pa tudi drugače zelo dobro sodelujemo, predvsem na kreativni ravni. Ja, odločili smo se, da bo to naš prvi singel iz tega albuma, ker se nam zdi, da je tak precej zrel in da nas dobro predstavlja v prihodnosti, tudi kam mogoče ciljamo za naprej. Ok. Videospot ste snemali kje? Videospot sem snemali v Ljubljani. Ljubljana, neka železnica. Nekaj v zunaj po mestu, nekaj v studiu, pri Marku. V bistvu je bilo zelo hitro vse narejeno. Mislim, da smo še isti dan zvečer imeli neko grobo montažo. Aha, ste bili tako pridni. Ja. Dobre, bravo. Pa v bistvu se je vse to hitro zgodilo. Plato, mislim, da smo v enem tednu odšpilali, mislim, da 2 koncerta, posneli plato do konca, posneli spot, fotkanje smo imeli za album, tako. Tisto je bil kar produktiven teden. Produktiven teden, ne? Ja. The best, to se to naredi. Skratka, Demoni plato najdete, je že zunaj, že nekaj časa. Odzivi ste rekli, da so super.
so. In celo, kar tudi dobro, da so različne skladbe z albuma različnim ljudem najbolj všeč. Recimo, ni ena, da bi rekel, tale pa tak hit, vsi hočemo tega slišati, ne? Ampak se je lepo porazdelilo med vse skladbe na albumu. Ful so si različna mnenja, kjer mi je najljubša. Kar je dobro, po moje. Absolutno, da je. Ja. Po drugi strani pa tudi mislim, da plata kot celota zelo dobro deluje. Mislim, da ima neko konsistentno zgodbo. No. Neko rdečo nit, ja. Smo se že večkrat pogovarjali, da v bistvu je, kakor da prvi album so bile umazane misli, ne? Zdaj pa Demoni so pa tisto, kar pride naslednjo jutro po umazanih mislih. Ne? Kako se odvijajo stvari po tem, ko si malo poreden. Dober. Potem, ko greš v Tokio, pa si poreden tam, ne? Tako. V redu je. Ok, no, album je torej zunaj, zdaj pa še ena zadeva, ravno ko smo omenjali Demone, prva vaša v srbo-hrvaškem, vse ne vem, kako se reče zdaj temu? Srpskem. Ok. Ja, Demoni pa ona, ne, z te plate. A to zdaj ciljate malo tam proti čez Kolpo? Čez Kolpo ciljamo malo dole. To se drugo rekel, Ne. Rekli smo, da pač probamo, s tem, da pač Bojan ima korenine tudi dol in govori tekoče, tako da pa s tem, ko smo delali komad, je Bojan pel v srbščini in je bilo nesmiselno pol to prevajati, ker ni bil isti komad, ni imel istega feelinga in je bilo zelo logično, da to obdržimo in imamo mogoče nek material za nadol. Predvsem to, da se sporočilo komada najboljše izrazi pač v originalu, v katerem je bil ustvarjeno. To je res, zdaj pa dajmo malo predpremierno zavrteti par sekund video spota Demoni, ki bo išel torej 30. uradno. Res je. In dajmo pogledati, jaz ga še nisem videl. To imate iz tega vam podobno? Ja, mislim, da smo iz tega spot naredili še, Sa mnom su moji demoni kad nemam tebe. Dobar, tole zgleda, kot da ste bili malo natripani, ne? Ali pa če gledaš to natripano. To je bil naporen teden, veš, fotkanje in vse in pol nimaš čiste glave. Lušno. Torej, novi spot v celoti bo viden 30. Nekaj malega ste že zdaj videli. Verjamem, da ste se kar dobro zabavali tukaj v tem spotu. Se mi zdi, da je to prav feeling, da bi bilo zabavno. Po tleh smo imeli tako, mislim, da travo pa različne rastline iz barja in vmes so bile tudi koprive. Pa bilo zabavno, ja. Tudi zaradi tega smo malo bolj poskočili, plesali mogoče. Jaz pa gledam, zakaj vsi tako poskočimo, a lahko še enkrat vidimo malo en del, no? Pogledamo to čudo. Ampak tudi ta... Zdaj bodite pozorni na koprive tamle. Ja. Na levem delu zaslona. To smo isto z Markom Percem naredili v Studio 7. V bistvu smo uporabili sceno iz cover fotke albuma, ker nam je nekako najboljš delovali te ogledala in vse skupaj kot neki demoni. Torej se tudi drugače dobro razumete, z režiserjem spote delate zelo. To in mislim, da smo se danes je Mark rekel, ne, mislim, da je to njegov 7. spot zdaj z nami. 7. Ja. Tako da zelo dobro se ujamemo in veliko nam pomaga tudi pri produkciji, recimo zdaj, ko smo imeli Križanke in zdaj, ko treba produkcijo delati za Stožice, Mark veliko da zraven, enega vložka noter, kreativnega. Torej bo tudi kaj zagledati, ne samo se poslušati. Ja, definitivno. Delamo na tem, da so te koncerti, ki jih naredimo enkrat na let, zdaj ne vem, je to promocija albuma, kakorkoli, da so nek presežek mogoče koncertov, ki jih imamo čez let.
in nasploh koncertov, ki jih lahko vidimo v Sloveniji. Ja, tako, da prideš, da je malo še paša za oči. Zmer pravimo nekaj malo več narediti, da je malo drugače. Da je celostna umetniška izkušnja, ne samo poslušanje glasbe. Ja. Absolutno, ja. Odlično, gremo mi naprej še z eno, ki jo verjamem, da itak vsi poznate. Gola. Ja, tale Mark na koncu je kar na vseh spotih, mislim, da ki bomo zavrteli. Tako da, evo, Joker Out, prele smo mečkano omenili stožce, pa koncerte, pa dajmo bolj konkretno, kje vas lahko kaj vidijo, gledalke, gledalci? Ja, ta teden smo v Rakičanu, v petek in v soboto v Podčetrtku. Pa smo pa že počasi. Potem še par koncertov do konca leta. Bomo videli, kam v drugem letu, mogoče sem malo šparal. Da obdržimo moče ta za Stožice. Imamo res ambiciozen projekt v planu, izvestno. Stožice so res neko prizorišče, ki ga je le peščica slovenskih izvajalcev dosegla. Tako da se trudimo narediti tam čim več. Ja, tam pa bo enega naroda. Tam pa bo. Tam pa bo, ja. In fajn, no, če bo še to vizualna izkušnja, bo pa sploh topno, se mi zdi, da res... Ja, imamo radi, da ljudje pride, da grejo domov z neko izkušnjo, ne pa sam z muziko. Ja, se na zadnje, a bo kaj ognja, čakaj. Pismo. Hočemo ogenj, rakete, Rammsteini. Tako da, super, kdaj smo rekli Stožce? 6. oktober, 2023. 23, ja. Tako. Torej, skoraj čez en let. Skoraj čez en let. Veste, koliko so pridni fantje, pa se že zdaj pripravljajo. Hitro po karte, kaj bo zmanjkalo. Ja, se to pa res, ja. Ja, gre kar dobro. Gre dobro, ne? Ja. Verjamem. Gremo mi naprej še z Barvami oceana, da nas čas malo ne povoz. To je tudi ena taka lušna, ki je bila, a je predzadnja singlica, ali kako že bo? Ja. Je, ne? Ja. Res je. Polet smo, nismo, to smo še pred poletjem posneli, ker je bilo še mraz. Mi smo se mogli dati po kratke hlače, na jadrnici. Koliko nam je fajn. V vročem vremenu, sparno. Ampak se kar dobro držali, no. Ja. Nobeni skonto, da smo uživali, tako da. Zmrznali, ja. Tudi to je v redu. Dajmo mi pogledati tele Barve oceana. Ja, živijo. Lep pozdrav. Evo, mi se ravno menimo o koncertih. Upam, da greste tudi vi na kakšnega, mogoče Stožce na Joker Out, ampak evo, se še prej vidite posod. A bil smo kak kraj, ki ga še niste obiskali po Sloveniji? Vse ste ja bili posod? Zihar je, ker še nismo bili. Nismo bili v Vinici. Vinici recimo nismo bili. Evo. Tako da Vinica. Ja. Vinica, če gledaš. Še celo poznam enega, ki bi lahko organiziral v Vinici. Ja, ne, res. Bomo poklicali. Smo v zadnjih 2 letih predvsem poturali po celi Sloveniji, spoznali veliko ljudi, veliko različnih vin, med drugim hotelov, gostiln. Lušne hrane. A torej, vi imate tako, ne korokerja, veš tisti, ne, malo starejši, pivo. Ne, mi hočemo vina in to taka res izvrstna. No, ne, to... A veš, Rajder, ne? Smo še zmer mladi, pa... ne, svoje barve brisačo, pa rumene M&M's. Je pa modro. Mislim, da ne pretiravamo, z tem. Pač normalno. Ok, ne, verjamem. Ampak gremo mi naprej, skladbo Vem, da greš. Ta je tudi ena, ki predvidevam, da jo vsi poznate, največji hit z preplate. Ne vem, kadar sem bil na koncertih, ko ste začeli prve takte špilati, itak so znoreli vsi, da so bili kar veseli, da jo slišijo še v živo. Katera je pa vama, mogoče, pa osebno, ne vem, najbolj gušt igrati, res, da daš vse od sebe, da ti je res uno, da ti sam uživaš pri njej? Ja, jaz zadnje čase, zdaj, ko igramo tudi komade iz druge plate, bi rekel, da je ona moj najljubši komad za igrati. Ona skozi neke različne dele. On se tam igra, On se igra moče, ne bi smel. Moče komadi bolj z druge plate zdaj, ker je frišno in pa še igrati. Ok. Vem, da greš pa, slišimo zdajle. Evo takole, Vem, da greš, prvi slovenski astronauti. In prvo izletišče
iz Slovenije, malo okolica Ljubljane. Luštno, tak zanimiv video spot. Vesoljski, spacey, turističen. Marek se je ful potrudil, kle. Ja. Prva raketa, ki je zletela iz Barja. Malo kokic zmanjkalo. Kam sta pa šla? Se ve, kam sta šla? Na Mars ali ste se kaj sprašvali? Kam sta pa odletela? Mislim, da na noben specifičen planet. Tako da to smo pustili, da to vesolje tudi ostaja neka metafora, ni noben specifičen kraj, ampak v void. Ja. Velika praznina. Tako. Kdaj najlažje ustvarjate, kdaj se dobite, kdaj najboljše skladbe ratejo? Težko je to reči, ko se presilimo. Ja, vedno smo pod pritiskom. Mislim, da zelo dobro delamo pod pritiskom. Aha. Za to plato Demoni smo se... Začeli se je tako, da smo bili smo brez prostora za vežbati. In smo zgradili svoj plec, studio. In ko smo imeli to zgrajen, smo rekli, ok, kaj pa zdaj? Takrat smo križanke napovedali. Čez pol leta smo rekli, ok, zdaj križanke bojo, mi imamo zdaj full časa, a gremo plato delati. Smo rekli, ajde, gremo, zakaj pa ne? Imeli smo 5 mesecev. In smo v 4 mesecih se lotili, mislim, v 4 mesecih smo vse spraskali skupaj in naredili plato. S tem, da na začetku je to tako izgledalo, da smo se dobili na placu, gor ima en tak prostor, kjer je kavček, smo se lepo usedemo, kavico pijemo in nekdo prime akustiko, ponovadi je to Bojan, če ima kakšno idejo. In začne igrati in potem si vsak začne v glavi malo predstavljati, ok, kako bi zdaj svoj part, da sem noter. Vsak ima svoje misli in na začetku so si ful različne. Potem se pa predstavimo dol za inštrumente in vsak začne nekaj igrati. In potem začnemo malo sestavljati zgodbo, kdaj se malo zapnemo mogoče, ampak mislim, da je to na pametno kreganje. Konstruktivno. Da razmisliš, kaj paše in kaj ne. In pol piliš, dokler ti ni všeč. Oziroma, mogoče dokler ne rabiš iti v studio, ker je že toliko pozno. Pol ti je všeč in pol pride Žare in podrejo vse. Ja, veš, producent. Producent Žare pak, ja. Podrejo vse in pol smo tako, joj, sam še en mesec ali nekaj. Tako da pol smo nekako postavimo aranžma in vse v neko celoto in potem studio. Potem pa bas boben, v bistvu smo zdaj skrat snemali še. Ful stvari. Tako da je vse skupaj malo hitreje šlo in pol smo poslali vse skupaj Todd Burku v Los Angeles. Mr. Todd. To je nek mikser iz Amerike in je plato zmiksil tako v enem tednu. V bistvu mi nismo mogli to hitro odgovarjati, da nam je všeč ali ne, ker je on hitro delal. Tako da v bistvu smo imeli pol tako en teden pred deadlineom izdelek v roki in smo bili tako, ok, hodo, to nam je ratelj. Bravo, ja. S Toddom bomo pa tudi še naprej sodelovali. Zdaj drugo leto imamo plan nek nov izdelek narediti. Tako da gremo skupaj v nek studio, ki je zaenkrat še na neznani lokaciji in bomo skupaj delali par tednov. Nov material. S kom? S tem? Z gospodom Toddom. S Toddom in Žaretom. Super. Plani so. Super pestro, ja. Zdaj pa da vidimo, kam nas ponese. Super. Ok. Dajte mi še sam povedati, evo, minile so križanke, baje, da je bilo super. Odlično bilo, res dobro. Obiskovalci so rekli top, vam je bilo tudi fino, verjamem, da... Mislim, super, mislim, da beste je bilo, res je bilo super. Enih takih kultnih prostorov, enih takih, ki jih napolniš, pa ki imaš en dober koncert tam, lahko eno kljukico daš zraven. Točno to, eno kljukico vdelaš, pa res smo čakali pol leta na ta koncert. Vsak si je po svoje predstavljal, kako to izgledali in pol priješ kaj in uro pa pol delaš in je vrhunsko, greš dol in pa ne veš, kaj bi sam sabo. Ja, meni so te... Vas pa zgubljen. Vas pa zgubljen, res uno. Ker se pol leta skrč kar naenkrat uro pa pol. Te veliki koncerti so res bizarni, ja.
Pa tako sploh, kaj bom pa zdaj delal? Ja, Kaj bom pa zdaj neki... A zdaj pa počitence, ali kaj? Ja, sploh. Nismo bili navajeni, ker smo imeli tak tempo, da nisem imel časa za počitek, premislek, kaj nas sploh čaka. In pa kar enkrat to obim, pride za tabo. Ja, vse te občutki, Ja. ne, pa vse ta doživetje, ki si ga takrat tisto uro pa pol, kot se rekel na odru, tudi doživel. Ker ja, križanke so ena izmed teh. Korak več, pol, evo, stožce. Halo, Res Tivoli je. ste malo preskočili. Ja, Ja, po Kino Šiško tudi. Ja, ne vem zakaj. je bila pa Cvetka, ne? Cvetka je pa bila pred križankami, ja. Dvojna. Tako. Dvojna doza, ja. Tako da, smo rekli, da zdaj naslednja je stadion Ljudski vrt, ne? Ja, evo. Pa čez, ne vem, ob Svetem Nikoli pa še Bežigradski stadion. Ali Ja, pa pa ob Wembley, Svetem ne? nekoč, ne? Ja, Nikoli ne vemo. bolj slabo kaže temu stadionu. Ja, dobro. Sta bila kdaj na kakšnem koncertu tam? A sta še premlada? Jaz Na sem še štadionu? kar premlad, Na ja. Ja, Bežigradski, ja. premlad. Ampak se pa spomnim, Metallica. jaz se spomnim koncerta Siddharte. Siddharte, ja. Tisto sem po televiziji gledal. Babica me je čuvala, starši so že imeli koncert. Ok, fajn je bilo. Dobro, Fajn je no. bilo, ja, jaz sem bil tam, ti povem, užitek. Pa Lenny Kravitz in tako naprej. Če bi lahko igrali, ne vem, s katerim bendu bi špilali? Recimo svetovnega formata, da bi si delili oder. A imate kakšne take favorites? Britney Spears. Bi bilo, a ne? Ne. Katy Perry. Po mojem je bilo čist čudno, če bi se Ja. delili. Tako, po mojem je imel tako tremo, da Ne vem, meni bi bilo čuden iz tega vidika, da večina teh bendov, ki jih poznam, so skupina celota, kot smo pač mi, ne, in je vedno čuden, če nekdo nov pride, kako bi rekel. Ne, ali pa recimo, da bi bili vi njihova predskupina, ali pa oni vaša, ali kaj takega, recimo. To je malo lažje, ja. še John Mayer. Odo? Zame. Ok. Tune muzičarje bi kar videl, kako igrajo. Verjetno je dobro, no. Ja. Američane bi jaz, no. To me zanima. Okay. Sam, Kakšen Arctic Monkeys, no, to bi tudi bilo zanimivo. to me tudi zanima. Imate kar umazane misli, vidva, ja. Alex, Ja. če to gledaš, Pokliči. Ja, Pokliči prosim. v javu. Tako, evo, bližamo se koncu, seveda, umazane misli ne bodo manjkale, zdaj na koncu jih bomo zavrteli, ampak še enkrat, evo, tole nova plošča, jo že dobite na prodaj. Videospot 30. pride, Demoni, malo smo ga tudi zavrteli, en mal za okus. A boš si lahko stegnil? Ja, glavo. Hvala, bi mogli biti nekako, ja. Okay. Lepo se imejte, Jure, Jan, pozdravite še ostale člane zasedbe. Hvala lepa. Pa se vidimo. na Hvala koncertu, za kokice, no. tako da- Se oproščava, ja, lej. so vse pojedle. Tam, ja, nekaj moga še ostalo, kaj ti Ja, zrno. zrno, Dobre, še eno. pridna. Ne vem, bravo. Za konec umazane misli. Uživajte. Lep večer. enako. Signe pa prihajajo takoj za tem spotom.